prekleva, v rokah držite vašo novo knjigo, pesmarica prvih besed, kaj lahko poveste v knjigi? Da je človek srečen, ki ima vnuke, ki ga inspirirajo na novo in mu kažejo pot, da pot v jezik in pot do sveta. Kako jezik pomaga otroku priti do stvari. In pesmarica prvih besed je en takšen poskus, jaz sem si zapisval nekatere najbolj nenavadne besede vnukinje in potem okrog tega napletel seveda poetične zgodbe. Knjiga je tudi ilustrirana, se pravi, so tudi ilustracije. Se je lahko tudi, dajte kar malo prelistati. Pa, Knjiga z omrzujem sva delala že eno. Knjigo Alica v računalniku in takrat sem bil tako vesel, ker se mi zdi, da je on ujel točno, da sem ga povabil k tej knjigi, zato ker in res se je skazal, da ima prav s tem svojim nekakšnim poetičnim minimalizmom je zadev točno tisto, kar sem si jaz predstavljal. Kaj to berete kdaj v vnukini ob večerih ali kako? Kdaj? Ja, to že kar ona dobro pozna. Je. Že kar dobro pozna. Tako da je okay. Dobro pri meni. Jaz upam, da bo funkcioniral tudi za koga drugega. Ok. Hvala lepa. Prosim.